Iz občine Šentjur prihajajo namreč tudi športniki, ki tekmujejo v športnih sredinah izven meja občine Šentjur. Ker so občani vaši in ste seveda na njih ponosni, bomo sedaj na osnovi prijete nominacije podelili priznanje enemu izmed njih. To priznanje prejme član smučarskega kluba Branik, Mišel Žerak. Še nekaj besed o Mišelu. Mišel Žerak je kategoriziran športnik po kriterijih Olimpijskega komiteja Slovenije, mladinski razred. V lanski beri skupnih FIS rezultatov v njegovi kategoriji leti 1992 so zapisani naslednji rezultati. Slalom 15. mesto, veleslalom 28. super veleslalom 5. smuk 9. mesto. Na mladinskem državnem prvenstvu je v kategoriji letnik 1991-92 v slalomu osvojil 8. mesto, v veleslalomu 4., super veleslalomu 5. in v smuku 13. mesto. V sezoni, ki še traja, želi ohraniti status moške C reprezentance, osvojiti 4 medalje na mladinskem državnem prvenstvu in se uvrstiti med najboljših 7 na Evropskem mladinskem olimpijskem festivalu. Mišel, držimo pesti!